Zdaj pa na oder vabim gospoda dr. Aleša Kuharja z Biotehnične fakultete Univerze v Ljubljani, da poda naslednjo temo, in sicer kakšno bo stanje v kmetijstvu po letu 2020. Ja, hvala lepa za povabilo, posebna pohvala kolegici, ki je tako lepo, bi rekel, skoraj da literarno zaključila in postavila pred nas res realne izzive. Posebna pohvala vsem, ki ste po tako hudi žurki včeraj prišli dan sem sedeti, pa ste pripravljeni poslušati take predstavitve zelo resne. Vsebina mojega predavanja, predstavitve v zvezi z stanjem in bi rekel nekimi izgledi v proizvodnji hrane v Sloveniji je ustaljena. Začel bom z gibanji cen, jaz se bom seveda poskušal za razliko od kolegice, ki je seveda zelo natančno in res odlično analitično prikazala dogajanje v Sloveniji, bom poskušal pokazati malo širšo sliko, kaj se dogaja na globalni ravni, potem tudi na nekoliko drugačen način poskušal osvetliti tudi dogajanje s gibanjem cen in razmerij v Sloveniji. Predvsem pa vpeljem eno novo dimenzijo, to je pa veriga v smislu tudi dogajanja na prehranskih trgih, na maloprodajni ravni. Trgovina, veste, da reže in odreže kruh marsikomu in zelo ostrim nožem, kot imate zelo dobre občutke, tudi sami svoje prakse. Zunanja trgovinska menjava, sveži podatki so za leto 2018, rezultati so, boste videli, zanimivi. Mi smo letos prvič, oziroma lansko leto, s predelano hrano prvič prebili 1 milijardo izvoza, se pa z uvozom tudi zelo krepko približujemo 2 milijardam uvoza predelane hrane. Tako da na tem področju se stvari odpirajo in ponovno seveda izzive postavljajo. Proračun, na kratko, stare podatke imam za leto 2017, 2018 se še smo uskladili oziroma jih dobili, kolegica je pokazala te surove rezultate, pa uspešnost poslovanja tudi za 2017 imam podatke. Za 2018 so presenetljivi, predvsem indeksi obsega, ne vem, direktorji podjetij, ki ste med nami, verjetno imate že občutek, kakšno je bilo leto 2018. Te, ki jih imamo mi podatke, neke napovedi za poslovni izid 2018, ne kažejo nadaljevanja tega pozitivnega trenda, ki ga vidimo v 3 letih poslovanja živilske industrije, vsaj na sektorju predelave hrane. Pijače so na nek način potegnile, očitno bo izid v pijačarskem sektorju boljši, se pravi brezalkoholne, alkoholne pijače. Za prehrano pa ne vem, bo mogoče kdo kaj komentiral, kaj se je zgodilo v prejšnjem letu 2018. Potem pa nekaj zaključkov, klasično malo mogoče za žgečkanje možganov. Kaj se dogaja zdaj na globalnih trgih? Se pravi, tukaj imamo prikazan grafikon 5-letnega povprečja enega velikega agregata, svetovne cene hrane, živil, se pravi, ki vključuje predvsem ključne tiste trgovane agregate, žit, rastlinskih olj, mesa, morske hrane, sladkorja, banan in pomaranč, se pravi, to so ti najbolj trgovani agregati. In kaj vidimo? Vidimo to, da v bistvu na svetovni ravni je ta agregat globoko pod tem 5-letnim povprečjem. Ta rumena linija je 5-letno povprečje, vidimo, da se od leta 2014 v bistvu ta svetovni nivo teh zelo težko predstavljivih agregatov, ki pa kljub vsemu daje neko indikacijo dogajanja na trgu, da smo v bistvu zdaj v tem obdobju od leta 2016, ko je bil ta en vrhek, ne v maju, smo spet prišli do enega dna, globoko pod tem povprečjem. Bomo v nadaljevanju tudi malo pogledali, kaj je temu razlog, zakaj je ta agregatni indeks tako nizek, predtem pa pogledamo v bistvu pa malo daljšo perspektivo, kjer pa to zadnje obdobje, če zdaj pa ta cenovni indeks postavimo v 20-letno obdobje, pa vidimo, da je zadnje obdobje nekoliko nad povprečjem. Najenostavnejši zaključek je ta, da v bistvu nič dramatičnega se ne dogaja, oziroma da se je zelo veliko dramatičnega dogajalo v zadnjem desetletju, kar je seveda to povprečno vrednost na nek način generiralo in zdaj smo v teh letih od 15-16, te oscilacije na trgih, ki jih vidimo, oziroma cenovne oscilacije, ki jih vidimo, so v bistvu neprimerljivo manjše kot pa recimo
10 let nazaj, 20 let nazaj, ko so bila ta nihanja enormna. Skratka, na svetovni ravni je neka, bi rekel, Hrvati sicer reče bonaca, ne vem, kako so v slovenščini reče temu, ko je morje tako lepo, kot je danes, zjutraj, ko smo se nekateri v Ljubljano pripeljali. Zdaj pogledajmo ozadja. Drug indeks sicer ampak gre na raven teh ključnih surovin oziroma ključnih agregatov in jih tudi prikazuje. Tukaj pogledajmo skupni podatek, to je ta FAO Food Price Index, ki ravno tako potegne not relativno malo hrane, ampak glavnina so te surovine, ki potem končajo v predelovalni industriji in se znajdejo na policah, tle je treba biti previden pri interpretaciji. Skratka, če pogledamo zdaj leto 2018, kar je ta svetlo modra linija in tele 2 meseca, januar, februar 19, vidimo, da se je v recimo nekje med sredini drugega kvartala, pred polovico drugega polletja lanskega leta, se je začela ta izrazito padanje tega indeksa, da bi se potem v januarju, januarja 19 in februarja 19 ta indeks odbil. Poglejmo pa, kaj se je dogajalo, to je pa za leto, se pravi za predhodno leto 18 pa 19, samo povečan tale del, pa tale modra linija z prikazom posameznih driverjev oziroma posameznih teh podskupin. In ključno dogajanje, zakaj je v letu 2019, ta agregatni indeks tako močno padel, seveda najdemo v zniževanju cen olj, se pravi surovin, ki vstopajo v olje, to je predvsem soja, sončnica, in izraziti padec globalnih cen mleka, predvsem spet tukaj ta padec pripisujemo upadu trgovanja med Kitajsko in predvsem v tem primeru Avstralija, Nova Zelandija, ki seveda ta nihanja kitajskega povpraševanja zmeraj zadovoljuje. Zelo malo je v bistvu neke povezave z dogajanjem na evropskem trgu. Mi smo sicer videli spremembe na cenovni ravni, vendar ne tako dramatične, kot jih ta svet vidi. Potem pa odboja. Vidimo, da v bistvu svetovni trgi delajo zelo neke nenavadne in hitre preobrate, kot je recimo en zanimiv primer je ta sladkor, ki je tudi padel v lanskem letu, potem se odbije in zdaj sladkor je bil predvsem pod vplivom hitrih nihanj menjalnega tečaja 2 ključnih dobaviteljic sladkorja, Brazilije in Indije v primerjavi z dolarjem. Potem se je spet dvignila cena, zato ker so bile napovedi za stroške transporta, neugodne in slaba letina v Braziliji, tako da to so hitre reakcije, ki jih v bistvu še 20 let nazaj nismo bili navajeni, da bi globalno taka močna reakcija bila zaradi informacije o tem, da recimo, ne vem, bo Amerika spremenila politiko pri teh stroških čezoceanskega transporta in tako naprej. Rast spreminja se, dogaja se tudi na področju žit, predvsem zdaj proti koncu lanskega leta se povečujejo cene žit, predvsem koruza, Amerika spet zaostruje izvozno, oziroma povečujejo se povpraševanja za izvozno količino na ameriških trgih, kar požene. Skratka, človek zelo težko, bi rekel, spremlja ta dnevna dogajanja in kar se potem odrazi, ko gledamo statistiko v zelo velikih premikih teh agregatnih indeksov. Recimo zanimivo je tudi to, sladkor, zdaj mi je prišlo na misel, medtem ko spremenim slajd, v Braziliji se spreminja politika goriv, dvigujejo ceno klasičnega goriva, kar pomeni, da je spet konkurenca med sladkorjem za izvoz, za humano uporabo in med njihovimi destilarnami za proizvodnjo tega bioetanola večja in spet cena na trgu niha, se dviguje. Dolgoročne projekcije, ki jih zdaj te agencije globalne OECD, FAO izdajajo ali pa prikazujejo, so relativno ugodne. Tudi tiste cenovne indekse, če se spomnite spred minute 2, ko smo videli, da se je stvar, če pogledamo to malo oddaleč, tako z analitične pozicije, ne pa z te dnevne pozicije, ki ste v poslu, je v bistvu neka bonaca, neko mirjeno morje. In tudi te vsi kazalniki oziroma driveri, kot jim rečemo, neki dejavniki, ki vplivajo na mednarodne cene, so v bistvu pričakovani v smeri umirjanja. In te projekcije, ki jih vidimo, sicer so bile narejene, od 17 je bila baza, to je lanska študija OECD FAO, kažejo v bistvu neko stagnacijo oziroma padanje. To se spet razlikuje od nekih domačih, lokalnih pričakovanj.
govorimo o globalni sliki. Zakaj zdaj FAO napoveduje in OECD napovedujeta, da bo v primerjavi z obdobjem, ko smo imeli te spajke, kot oni reče, te špice, bodeče cenovne indekse, ki so bili neka perfect storm, reče Angleži, odlična ali pa ta prava nevihta, zaradi tržnih šokov in političnih sprememb, spomnimo se številnih sprememb kmetijskih politik v globalnih državah, EU, Amerika in tako naprej, Kitajska, Indija, Brazilija, prihajamo v bistvu v obdobje, kjer imamo omejeno gibanje oziroma ne bo tako veliko teh šokov zaradi se pravi, močne ponudbe in omejenih šokov na strani povpraševanja. Ta grafikon je zelo zanimiv, kjer kažejo projekcije povpraševanja po hrani. Fajn se je zapomniti dejstvo, da smo mi v preteklem obdobju, recimo desetletju 8-17, imeli glavnino enih sprememb, ki smo jih težko dojemali na dnevni bazi, bazirane ali pa so izhajali iz sprememb prehranskih navad. Se pravi, tole so spremembe prehranskih navad zaradi dohodkovne spremembe v razvijajočih državah in tako naprej so enostavno ljudje začeli več hrane jesti, spodnji ali pa teh kategorij jesti, spodnji del grafikona pa je, se pravi, zaradi povečevanja populacij. Skratka, mi smo imeli ta zelo močen dvojni šok na prehranski trg v preteklem desetletju, ko so se prehranske navade spreminjale in je rasla populacija. Napovedi, ki so bile prej na nek način umirjajoče oziroma je ta bonaca pred nami, temeljijo pa na tem, da mi v bistvu ne bomo imeli več tako močnih šokov zaradi rasti populacije, se pravi, ta trend vidite, da se umirja in z izjemo pri mleku bomo mi imeli, se pravi, ostaja na trgu z mleka, ostaja prehranski, ali pa ta sprememba povpraševanja tudi zaradi sprememb prehranskih navad, vse posod druge pa v bistvu zgolj zaradi rasti populacije. In to je seveda tudi bistveno lažje napovedovati. Ta populacija se povečuje, ne bo pa obstoječa populacija spreminjanja prehranskih navad, kar je bilo, bi rekel, nekaj zelo, bi rekel, izzivalnega pri napovedovanju. In tudi te, bi rekel, ponderi, velikosti teh sprememb povpraševanja, vidite, da vse posod, predvsem pa pri oljih, kjer je bil ta šok zaradi prehoda tudi zaradi prehoda na, bi rekel, bio-based fuels, zelo velik in zdaj teh dramatičnih razlik povprečnih letnih sprememb v povpraševanju v naslednjem obdobju do 27, ta projekcija naj ne bi bilo. Tudi mednarodna trgovina je projicirana kot stabilna, vidimo, da v primerjavi, se pravi, te napovedi, ki jih oni pričakujejo, da tukaj ne bi naj prihajalo do nekih večjih nadaljnjega odpiranja globalizacije, kvečemo obratno, vidimo, da se države zelo spet, bi rekel, obračajo k temu merkantilističnemu pristopu, čim več proizvesti doma. Na cene pogledajmo še v Sloveniji, to je ena taka zelo zanimiva primerjava, ki kaže seveda, kako se maloprodajne cene v Sloveniji, evroconi, Slovenija tole je evrocona in to so naše drage sosede, na nek način dobimo občutek dogajanja na maloprodajnih trgih za hrano, da vidimo, pogledamo, kje se Slovenija nahaja. To je trgovčeva cena, to seveda dobro veste in razumete, ta zelena črtica tukaj so cene, maloprodajne cene hrane v Sloveniji in to je zadnji podatek je januar 19, relativno svež, tako da mogoče se res lahko osredotočimo bolj kot ne na recimo zadnjih 20 mesecev, tle nekje ali pa tudi več od januarja 2017 in vidimo, če primerjamo z evrocono, kar je ta modra, sicer zelo zgoščena in gneče v teh indeksih, ni nekih izstopa razen obdobje tam okrog decembra v Sloveniji, ko vedno imamo neke špice, pa to se je ponovilo tudi na nekih drugih prosojnicah, z enih drugih podatkovnih baz, kjer Slovenija od sosed in od evrocone po rasti maloprodajnih cen izstopa v predhodnem obdobju, tam konec 17, leta 18, potem smo se pa po teh indeksih, ko vidite, približali evroconi, zdaj januar je spet odboj, nove pogodbe in spremembe cenikov.
Vidimo pa tudi nekaj, kar se dogaja, pa nas verjetno tudi mora skrbeti, to je ta divergenca na hrvaški ceni. Maloprodajna konkurenca na Hrvaškem je zelo močna, to potrjujeta dva indeksa, tudi naslednji, ki ga bom pokazal, v negativno smer, se pravi, izvozniki na Hrvaško to verjetno čutijo, da so na cene trgovinskih policah močni pritiski. Konkurenca se je tam odprla, pač internacionalizacija trgovinskega sektorja, propad tistih njihovih, bi rekel, za marsikoga nezrušljivih trdnjav specifičnih poslovnih subjektov, da ne bom povedal seveda, za kateri sistem gre, in to je vse rezultiralo v tem, da so cene začele padati. Druga zanimiva zgodba je pa Madžarska, kjer pa konstantno vidimo, se pravi, apreciacijo cene v maloprodaji rastejo, tudi mednarodna menjava, oziroma valutna razmere tukaj imajo močen vpliv. Tukaj se je zgodila sprememba, se pravi, če se spomnite zelo dobro, doslej je Slovenija bila v špici po spremembah maloprodajnih cen. Tudi v Sloveniji se je ta rast maloprodajnih cen hrane umirila. Mi smo doslej, če se spomnite, smo vedno bili za tem višegrajskim četverčkom, smo bili nekje v špici bolj sprememb maloprodajnih cen hrane. Leto 2018 se znajde Slovenija v bistvu relativno blizu povprečja EMU, se pravi monetarne unije evropske. Očitno, da je tudi v Sloveniji zdaj statistika, mi to iz dogajanja na trgu vidimo, da je vsaj deklarativna konkurenca med trgovci, kar se cen tiče, zelo močna, ampak zdaj tudi mednarodna statistika, ta big picture ali pa view iz višine je zaznal, da se je cena, ta cenovni pritiski, da so močnejši in da trgovci več ne morejo dvigovati cen. Umirja se situacija in se približujemo v bistvu nekemu temu rasti, se pravi primerjavi s povprečjem 2015 za 6,3%, se pač ta MPC hrane spremenil. Vidimo pa, da euro area, se pravi EMU, pa 105, kar je indeks 5, se pravi 5% rast. Vidimo, da se dogaja in dejmo v konstruktivnem smislu razmišljati, trgovci sicer tega ne zmorejo, ampak definitivno je tudi na trgovski ravni huda borba. Njihova pozicija je seveda taka, da to hudo borbo z lahkoto, bolj ali manj z lahkoto prenesejo na tako imenovane partnerje verigi, ampak in to se bo tudi pokazalo v nadaljevanju, ampak definitivno je treba z te pozicije izhajati. Trgovci so, predvsem ti naši standardni partnerski trgovci, kao rečemo jim domači trgovci, relativno na tanko piskajo. To, mislim, ne tanko, tanjše kot smo ali pa kot so oni navajeni. Poglejmo, kaj se dogaja s proizvajalčevo ceno. Se pravi, to, kar statistika prejema ali pa zagregira, prebavi od podatkov, ki jih pošiljajo podjetja, pa ti referenčni poročevalci v zvezi s cenami, ki jih realizirajo pri prodajnih odnosih. Da odkljukamo Madžarsko, Madžarska ima blazen odboj tudi na proizvajalčevih cenah. Se pravi, živilska industrija na Madžarskem, spomnite se, rasti maloprodajnih cen, realizira više cene, izkazuje više cene in celo tako, da je presežek proizvajalčevih cen očitno višji v primerjavi z trgovci. Se pravi, pariteta za živilsko industrijo na Madžarskem pozitivna. Cene dobavitelja raste hitreje kot maloprodajne cene. Na škodo trgovcev bi tako zelo hitro zaključil. Tukaj je pa ta naš črviček, zelena nogometna barva Slovenije, kjer vidimo, da so zdaj proizvajalčeve cene po precejšnjih nihanjih, to je blazno dolgo obdobje, kdo se še zanima za podatke izpred 10 let, ampak fajn je, da mogoče razumemo, ampak treba je kljub vsemu reči, da smo se prilepili na to dolgo, se pravi 10-letno obdobje in smo v tem povprečju, kljub temu pa je indeks, primerjamo z EMU državami, monetarno unijo, pa je ta indeks zaostaja. Se pravi, cene živilske industrije v Sloveniji ni za nekih dramatičnih več deficitov, kot so bili recimo blazni pritiski tle v letu 14, 15, 16, zdaj se na nek način to stabilizira, ostaja razlika, na začetku leta 19 smo se relativno močno približali gibanju proizvajalčevih cen v EMU, ampak
ni nekih dramatičnih točk, neka stabilizacija. Jaz bi rad pozitivno zaključil, potem dramatičnem desetletju pa več, nekak je zdaj substrat za odboj ali pa nekak se utrjuje, danes sem zelo pesniški, Petola, veste kaj je, Petola je ta solinarska baza, se dolgo gradi in pol, ko se zgradi, je treba z njo zelo natančno delati, reče solinarji. Hrvaška spet, prej smo jo omenjali, nekatera slovenska podjetja imajo na Hrvaškem svoje obrate, čutijo tudi ta spremenjene razmere v odnosih s trgovci, ko se tudi dobaviteljeve cene znižuje, se pravi in retail na maloprodaji in dobaviteljske cene na Hrvaškem padajo, kar je izziv za tiste, ki na tem našem zelo privlačnem trgu je treba ta trg bistveno bolj obdelovati. Težko je sicer, ampak kljub vsemu, velikokrat se hecamo, Kitajska je super daleč, vendar Hrvatska, ne vem, mogoče je malo manj težka, Kitajska je težka, ugodna, ampak mogoče Hrvatska ni za odmisliti, malo smo to pozabili. Skratka, je pa težko. Tudi tukaj se je spremenilo. Mi smo Slovenija, ko prikažemo primerjavo, kaj se je zgodilo s temi indeksi proizvajalčevih cen, kam je za industrija v primerjavi z vsemi državami padla oziroma se uvrstila. Mi smo bili 3 leta zmagovalci na zadnjem mestu, se pravi bil pritisk na dobaviteljske cene v Sloveniji največji. Zdaj smo se od dna odlepili. Se pravi, je še zmeraj, a vidite, čista ničla, če rečemo stotica, ni to neka Madžarska z 11% prebitka proizvajalčevih cen, smo na enaki ravni kot leta 2015. Ni zmaga, je pa rahla, bi rekel, neko znamenje enega, bi rekel, mogoče odtajanja. Še zmeraj v negativni sliki, saj bomo potem videli to agregatno številko, še zmeraj je globoka pariteta, se pravi pariteta bistveno bolj globoka v Sloveniji kot v EU, ki ima tudi negativno pariteto. To je evropski fenomen, da se v bistvu marže, če poenostavimo, ali pa delež, ki ga v maloprodajni ceni zavzema trgovina, da se povečuje. Tudi Evropa, EU, monetarna unija ima negativno pariteto, ampak mi smo pa tle še malo boljši, smo še malo bolj negativni, vidimo pa, vidite, rahlo izboljševanje. Se pravi, malo topleje. Upam, da ni veliko trgovcev tle, ali pa da nobenega ni, pa da te stvari ne grejo na ušesa njim, ker to se potem hitro zelo nabuhnejo te pozitivne informacije. Kljub vsemu, smo odlični drugi od odzadaj, kar se tiče negativne spremembe paritete. Ampak smo bili pa lansko, pa še 2 leti nazaj odlični prvi, zadnji. Tako da neko ogrevanje je. Zdaj tukaj, če potegnemo malo širšo sliko, pa revaloriziramo, postavimo še v kontekst sprememb maloprodajnih cen, inflacije, potegnemo od uvozne cene, pa indeksiramo na 2,10, kar nam da nek občutek, kaj se dogaja, je slika sledeča. Se pravi, realno so cene v dobaviteljski verigi pri dobaviteljih padle za 5%, pri čemer imamo zmeraj ta nihanja, slovenski urad še malo natančneje te stvari beleži in vidimo te lepe novoletne pakete, ko si jih trgovci, pa tudi dobavitelji v bistvu odrežejo, vidimo ta lep vzorec, da se po novem letu s pogodbami malo pokorigira, kar sicer je odraz, ne bi rekel harmonično delujoče verige, ampak kljub vsemu tudi zdajle konec leta 18, začetek 19 vidimo te podražitve na dobaviteljski ravni, ampak smo v minusu, smo v rdeči številki dobavitelji. Tudi to je zanimiv, ta res očiten skok maloprodajnih cen, realen skok maloprodajnih cen na policija. Konstantno ponovno opozarjamo, tle od leta 2016 konec konstantno padajo cene predelane hrane iz uvoza. Prihaja ta cenovni pritisk na maloprodajo za domače in tuje trgovce, predvsem pa za domače dobavitelje, prihaja tudi iz naslova nižjih cen iz uvoza. Je to zdaj že 3. leto, se zdaj, mislim, 2. leto polno opažamo ta jasen trend. Še na hitro maloprodajne cene po posameznih kategorijah, ker žal statistika ne pobira proizvajalčeve cene po verigah, pa ne moramo teh paritet natančno zračunati, kot naši dragi kolegi iz kmetijskega sektorja lahko.
Ampak kljub vsemu vidimo tale podatek na MPC-ju, MPC realno se je v letu 2018 pocenil za 0,9%, na maloprodajni ravni, kar je predvsem prispevalo znižanje cen sladkorja. Znižalo se je za 4%, se je cuker na maloprodajni ravni znižal, olje in maščobe za slabe 3%, mleko tudi po dolgem času za 1,5% nižje maloprodajne cene. Kaj zdaj to pomeni? Kje, kakšne kategorije, zakaj? Lahko gibamo, imamo seveda svoje opažanje, ampak to so dejstva. To so dejstva. Na nek način izstopa ta res občutna pozitivna korekcija indeksov za meso, ki je bilo dolgo časa nenormalno, nerealno poceni, ampak dogajanja seveda na trgu realna, ki jih vidimo po televiziji, so grozljiva. Vprašanje, kaj se bo zgodilo, ta reperkusija, predvsem na trgu z mesom govedi, zna biti kar precej huda. In to se že dogaja, se pravi, Poljska velik izvoznik, nezaželjena roba se prodaja v bistvu, kolikor daš, samo vozja. In to se bo sigurno odrazilo v zaostritvi razmer na trgu z mesom, tudi v Sloveniji. Zunajtrgovinska menjava, nekaj sem že povedal, na izvozni strani milijarda, smo prebili milijardo, precejšnja rast, na izvozni strani 12% višja vrednost izvoza predelanih živil. Na uvozni strani 6, tudi rast, 6% rast, fali še slabih 100 milijonov do 2 milijard, ampak smo v rangu 2 milijard uvoza. 10 let nazaj milijarda, se pravi v 10 letih se je vrednost uvoza predelane hrane podvojila, milijardo več uvozimo hrane predelane kot leta 2008, ampak rečemo, pozitivna zgodba je tudi to, iz 500 milijonov na milijardo 100 izvoza, precejšnja rast in zdaj tle lahko ploskamo na nek način, pokritost uvoza z izvozom je 58%, kar je, pogledajte, kje smo bili 12. leta na 44. Deficit je tudi zmanjšal se na 800 milijonov, smo bili že skoraj na 835, 44%. Vidimo, da se ta fenomen je, odpira se mednarodna menjava in to velikokrat izpostavljamo. Povečuješ se uvoz dramatično na agregatu predelane hrane in povečuje se izvoz. Mi ali pa tisti, ki ne znajo izbrati pametno, mislim, da tle sedimo vsi taki, pa stojimo, ki znamo izbrati dobro hrano, ampak preveč ljudi je pa takih, ki pa seveda iz teh 2 milijard pobere kaj tazga, kar boljše, da tega ne bi pobrali. Vse skupine na strani izvoza pospešujejo obseg, meso, mesna industrija, brezalkoholne pijače, pivo. Zanimivo je tle pač prevzem Uniona Laškega močno zaznamuje mednarodno menjavo, znotraj korporacije seveda potekajo tokovi, za katere povprečen vsakdanjež ne ve. Zelo se povečuje izvoz perutnine v Italijo, Švica je ekstremno spremenila, pa Hrvaška. Mi smo začeli izvažati na Hrvaško perutnino, zdaj nekaj se je znajde na maloprodajni polici, glavnina se pa obrne v obratih, ki jih imajo slovenski proizvajalci Slovenije, 2 tedna v ukrajinski rasti že. Nemčija se povečuje pri izvozu vin, Kitajska tudi precej, Nizozemska močen destinacija za slovenska vina, tako da pozitivne zgodbe ne moramo v bistvu karkoli, moramo vedeti, pa ti tle, kad sedimo, vejo ali pa vemo, da je izvažati hrano zelo težko. Uvažati pa očitno v Slovenijo ni težko, uvoz zelo raste, tudi na kategorijah, kjer imamo dobre bilance ali pa dobro proizvodno mleko, mlečni izdelki, precejšnja rast, 17% rast, to je ekstremno veliko, pekarski izdelki, brezalkoholne pijače, predvsem v teh nizkih cenovnih kategorijah. Liter pa pol sirupa za otroke stane 89 centov. Liter pa pol sirupa 89 centov, jaz si to težko predstavljam, kako se to lahko naredi. To bi mogoče preskočil, da bo ostalo kaj več časa za razpravo. Bi povedal pa, kakšna je struktura. Hrvaška, na obeh straneh najpomembnejši partner, jasno, Italija, Nemčija,
in Avstrija. Glavnina te trgovine je v bistvu fokusirana na sosednje države in mislim, da je to zelo pametno. Ne. Tudi mi na izvozu se moramo seveda okrepiti, če se bomo odločili, da bo agroživilstvo poslovni sektor oziroma del ekonomije, marsikateri bi se tudi raje videli, da bi kmetijstvo pa ne več bilo del ekonomskega sektora, ampak česa drugega. Proračun, stari podatki so za 18 številke, bi seveda želeli videti, tukaj je mogoče edino, kar je za opaziti to, da je delež ali pa znesek, ki ga živilska industrija dobija, ekstremno majhen. Ekstremno majhen. Če bi bil jaz, mislim, jaz sem, če hočem biti zlompni, 6 milijonov evrov dobi živilska industrija v Sloveniji za pol milijarde dodane vrednosti. Ne vem, a se lahko malo šhecam, ne vem, če si minister v moški ali pa ženski osebi zasluži govorniški oder na kakem dogodku, ki organizira živilska industrija za 6 milijonov subvencij. Skratka, to je res mizerna številka. Glavnina tega seveda sodi med tržno-cenovne ukrepe, kar je še dodatno, bi rekel, ne navdušujoče, se pravi, ne gre za tako imenovan razvojni denar, strukturni ukrepi predstavljajo minorni delež, 1,6% od proračuna MKGP gre za ŽPI po teh ukrepih, kot nam jih kolegi na KIS-u lepo dezagregirajo. Klavnični odpadki pa podpore izvozu oziroma podpora prodaje, promocije in organiziranja. To je, a veste, koliko je recimo letni proračun za oglaševanje ljubljanskih mlekarn? 15 milijonov. Eno podjetje, ker ljubljanske mlekarne so zdaj največji živilski oglaševalec v Sloveniji, Špar 36 milijonov, 360 milijonov, 36, ja, za oglaševanje. Mi pa v države, živilci dobijo države pa 2 milijona. Zmaga je pred nami. Tlele, kot je kolegica povedala, je tudi zgodba, kar se tiče strukture, izplačevanja 1,4 milijone za razvojne ukrepe v živilski industriji. To je precej malo. Poslovanje 17, stari podatki, bi jih skoraj da ne bilo vredno ponavljati, ampak sveži pridejo čez en mesec, dva. Živilska industrija 730 podjetij, 12.600 zaposlenih, 2 milijardi 200 sredstev pa 2 milijardi prihodkov, 600 milijonov evrov prihodkov od izvoza, kar je 28% vseh prihodkov. To so taki hitri podatki za živilsko industrijo. Kaj izstopa? Izstopa to, da se prihodki od prodaje v letu 16-17, ampak dolgoročno v bistvu počasi rastejo realno, ni nekih dramatičnih sprememb, niti upadov ni, zaradi računovodskih operacij se zmanjšuje obseg sredstev, ampak izpostavljam ponovno in tudi podatki za 18 kažejo zelo veliko povečevanje usmerjenosti v izvoz. Se pravi, prihodki, če pogledamo zdaj 17 na 13, vidim, da 1/3 več realizacije živilskih podjetij v izvozu. Imamo tudi izvoznike slovenskih živil, ki pa niso registrirani v sektorju DA15 oziroma C1011, tudi izvozna usmerjenost za 25%. Skratka, tukaj je pozitivna zgodba, ki jo je treba izpostavljati in seveda močno podpirati. Za katere dejavnosti najbolj izstopajo teh velikih, kar se tiče obsega prihodkov pa obsega izvoza, predvsem, če pogledamo recimo proizvajalce brezalkoholne pijačke, sektor relativno velik, vidimo, da za 8% večji prihodki od prodaje, to je kar velik skok in 6% več izvoza, pivovarstvo 11% več izvoza, že prej omenjena znotraj tega podjetja trgovina, in fajn raste tudi velik sektor, pomemben sektor predelave mleka, 23% več izvoza in 10% več prihodkov od prodaje. Mesna industrija, ki je seveda tudi zelo pomembna, belo meso 11% rasti in 4% več prihodkov realno. Tako da to so kar pozitivni, bi rekel, pokazatelji.
Kar se tiče uspešnosti, 17 že zelo, zelo daleč, ampak je bila neka taka mlačno leto, je bilo leto 17. Produktivnost ima velik izziv, se pravi, produktivnost živilske industrije zastala v primerjavi z povprečjem predelovalne industrije, se pravi ostalega industrijskega sektorja v Sloveniji, se pravi, produktivnost je zrasla za 0,9%, pri čemer je pa v predelovalni industriji zrasla realno za 5%. To je 20% rasti je ŽPI samo dosegel v primerjavi z predelovalno. Počakamo na leto 18, čeprav indeksi, ki jih bomo prav kmalu pokazali, so neugodni oziroma niso neki navdušujoči. Dodana vrednost se je znižala, število zaposlenih se je povečalo, dodana vrednost se pa, agencijski delavci so vstopili vredno delovne razmere, kar je potem ta kazalnik nekoliko znižalo, kar je pa kljub temu v redu, se pravi slabih 37, dobrih 36 tisoč evrov dodana vrednost za zaposlenega je okrog 60% evropskega povprečja. Če grobo primerjamo faktorski dohodek v agraru slovenskem pa povprečje Evrope, je to nesorazmerje precej zaskrbljujoče. Se pravi, živilska je na rangu 60% povprečja, kmetijstvo smo prej slišali, pa ni to neposredno primerljivo faktorski dohodek na polno vredno delovno moč, pa dodana vrednost, ampak oba dva kazalnika se uporabljata za to vrstne primerjave. Dobiček je bil 81 milijonov v letu 2017. To lahko tudi kar preskočim, pa bi zaključil zdaj s tem, ker dolgo napovedujem. Zaskrbljuje nas, da je v letu 18 za 0,5% fizični obseg živilske industrije upadel. Ob tem, da je predelovalna dejavnost za 5% pa rasla. Spomnite se, 18 na začetku je še bila euforična gospodarska klima, vsi so bili navdušeni nad konjunkturo, živilska za 0,5 manj. Kaj bo to pomenilo? Ne vem. Manjši prihodki, krat spremembe cene, mislim fizični obseg, krat spremembe cene, pa vse ostale računovodske operacije, bomo videli, kakšen bo poslovni izid za leto 18. Pozitivna zgodba je pa pijačarski sektor, 10%, 10,6 večji fizični obseg, nekoliko boljša, bi rekel, sezona za pijačarje je bila, kljub vsemu 18, pa kompenzacija 17, ko je pa fizični obseg v pijačarskem sektorju padel. Tako da ne moramo biti zelo navdušeni na podlagi teh fizičnih podatkov glede izida v letu 2018. Dobro, jaz bi zdaj zelo na hitro zaključil, takih filozofskih verjetno zaključkov je bilo včeraj zelo veliko. Industrija, naša živilsko-predelovalna industrija, ki je pač partner kmetijske verige, jaz niti več ne govorim o kmetijstvu, o živilstvu, govorimo seveda o agroživilstvu, skupen sektor, en brez drugega ne morete biti. Neka stabilizacija se kaže, kot smo videli, 17. leto poslovna stabilizacija, tudi klima na nek način v podjetjih je pozitivna, ampak kljub vsemu izzivi ostajajo in to brez kakšnega koli dvoma nam ostajajo zelo tisti najtežji izzivi, se pravi, težki izzivi so v ljudeh, pa težki izzivi so v sistemih, organizacije sistemov, ta mehka inteligenca, nismo na nek način tle neki frajerji, bi rekel, ali pa najboljši performerji. Zelo močno se kaže že ta težava z dostopom do dobrih kadrov. To je groza. Kaj mi produciramo kot fakulteta, velikokrat mi razlagajo kolegi menedžeri, kakšne študente dobijo, pa mislimo, da so dobri, ampak tle bomo mogli resno narediti korak naprej. Niti ljudi ni po številu, tisti, ki pa so, pa iščejo izzive izven, bi rekel, proizvodne hrane. V kmetijstvu sicer je pozitivni trend, se pravi, v primaru vidimo, da ker je bilo v preteklosti zelo slabo, se mladi niso odločili za kmetijstvo, zdaj pa je fajn videti mlade ljudi, bi rekel, agilne in bi rekel, divje, v pozitivnem smislu, da v agrar ostajajo. Živilska industrija in ves ta podsistem podpornih inštitucij, ne nazadnje ministrstva, pa ima težavo z številom in tudi s kvaliteto kadrov, ki se spustijo v ta divji sektor, ki mu rečemo agrar, proizvodna hrane. Izobraževalno raziskovalni sistem, nisem, bi rekel, romantik za stare čase, ampak toliko se pa spomnim teh starih časov, sem imel občutek, da je bilo takrat res bistveno več enega takega skupnega intelektualnega razumevanja.
in ta raziskovalni sistem se razkraja, mi moramo to priznati. Inštitucije, ki jih imamo, ki bi naj skrbele in kar vidimo v tujini, ne, ki bi naj skrbele za strokovno napredovanje sektorja, ker kmetijstvo, proizvodnja hrane je izrazito strokovno zahtevna tema, ne, če hočeš biti mednarodno konkurenčen, če se hočeš pojaviti na tujem trgu, če hočeš agresivno konkurenco s tujine na domačem trgu obvladovati, to ni za šalabajzere, oprostite temu izrazu, ne, ampak za resne frajerje. Ne. In tega v bistvu ne razumemo, ne, ali pa ne želimo razumeti, marsikateri taki indici nas, bi rekel, ne kažejo na to. Ne. Politiko je bilo včeraj veliko, jaz ne vem sicer, kaj so vam razlagali, ne, ampak jaz se tudi s politiko veliko ne ukvarjam, ampak kljub vsemu sem dobil občutek, da proizvodne hrane, ta elita politična v tem trenutku, pa ne vem, ministrica, kaj pa vem, mogoče ne bi o tem, ne, ampak generalno ne jemlje resno. To je taka drzna izjava. Ne. Poslušal sem, včasih si za slabo voljo, bom rekel, ne spustim razprave na parlamentarnih odborih. Ne. Kako tam nosilci oblasti politični govorijo o kmetijstvu, pa o proizvodnji hrane, to je padlo pod nivo gostilniških debat in to je resen izziv. Ne. Predvsem resen izziv tistih, ki želijo v kmetijstvu služiti ali pa v živilski industriji služiti. Z delom, z vlaganjem sredstev, znanja, energije in tako naprej. Mislim, da tako nizko še nismo bili, kot je zdaj pozicionirana proizvodnja hrane kot resen, zahteven ekonomski sektor pri nosilcih odločanja. Ne. Ob tem, da vidimo države, ne samo ta, bližja soseščina, ampak tudi tam, kako pa kmetijstvo, proizvodnja hrane je frajerski sektor, smo rekli, kjer ni nekega jamranja, kjer se politiki, bi rekel, zelo skrbijo, kar o tem rečejo, ker če reče kaj narobe, jih bo marsikdo po prstih. Ne. Pri nas pa očitno noben iz sektorja, ko klamfajo, flancajo, politiki, parlamentarci, agrarov, ne dobi ga noben po prstih. Ne. To je slab indic, slaba, bi rekel, observacija, slabo opažanje. Ne. Znanost vlaga definitivno, to je nekaj, kar je ostalo ali pa zaostalo, njim niti, bi rekel, neka taka konkretna tema, kljub temu, da imamo zdaj bleščeče ukrepe in politične debate na tem, ampak mi dejansko, če se spomnimo, ne, kaj so bile, bi rekel, take zaznane investicije v slovenskega agrarja, je bila kmetijska fakulteta, kdaj v Mariboru, 15 let nazaj, kolega Turk? Bože mili, ne, to je bila neka taka, pa nov stolpič kisa, ampak a veste, koliko je to časa nazaj? Kako je v bistvu nobene take big bang investicije v agraru v smislu razvojnih in znanstveno-raziskovalnih inštitucij ni bilo. To je katastrofa. Ne. Se ne, da so kje druge, v katerih drugih sektorjih, ampak to je resen problem. Ne. Potem je ta mehka infrastruktura, ki stalno opozarjamo, ne, kje je sploh točka razprav med podjetniki v kmetijstvu, med kmeti, podjetniki, ne, kje je ta in kakšna je intonacija teh razprav. Ali je to politična, politikantska razprava, ali je to razprava o ekonomiji, o ekonomiki, o biznisu. Agrar je biznis, a ne, agrar ni, rekel, krožek debatni, a ne. Mehka infrastruktura, še enkrat, to je nekaj, kar je tudi zelo pomembno, kakšne učinke imajo te transferje politični, a ne. Mi zdaj v Sloveniji zelo lepo sledimo tem modernim ukrepom evropske politike, ki so narejene za najbolj razvite države, ki teh eksistenčnih, prvih, zelo grobih razvojnih izzivov v agraru nimajo več. In potem se mi v te ukrepe zaletimo, ne, ugaša nam pa proizvodna funkcija, primarna proizvodna funkcija agrara. Ne. Mi se gremo ekosistemske storitve, ekološke hrane pa v nekem resnem zaznanem ekonomskem obsegu ne proizvajamo. Sejem, v časopisu sem to izpostavil, ko me je res šokiral, biofaha, ne, ni bilo nobene evropske države, razen Slovenije, ki tam ne bila predstavljena z neko skupno agregatno ponudbo. Kosovo je imelo fantastičen štand, ekološke ponudnike. Za nas očitno, da prodaj ekološke hrane ni izziv, ne, verjetno zato, ker je nimamo. Investiramo pa dolg časa v ekološki hrani, pa govorim. Sprav nekaj gre nekje tako, mim teče. Zakaj? Zato, ker te mehke infrastrukture nimamo. Mehka infrastruktura pomeni dovolj daleč stran od države, da se ta ekonomska realna razprava med ekonomskimi subjekti, kar kmete in živilska industrija so,
spostavi, brez tega le ujčkanja in, bi rekel, politične intonacije, ki ni v redu. Država mora ne, da kmetijstvo intervenira ali pa živilski industrija intervenira, ampak jih dovolj daleč, bi rekel, podpira, da te razprave potekajo. Zelo močno je zaznati to, kar v Sloveniji ne zaznavamo, to je ta druga alineja, kjer se močno podpira domača proizvodnja. Mislim, bolj banalno v teh najbolj liberalnih evropskih državah, kot se zdaj podpira domača proizvodnja, se po mojem stoletni, od prve vojne ni bilo takega močnega protekcionizma in merkantilizma, kjer so ti najbolj razvite države začele proizvajati. Vse zato, ker je to jasno, ta model agresivne globalizacije ni rezultiral v plusu. Agregatni izid tega je negativen. In zdaj tudi te najbolj razvite države, ki so nas učile o liberalizaciji in primerjalnih prednostih, same delajo nogavice, zobne paste in tako naprej. Mi pa to od njih kupujemo, ker tega več ne delamo. Nogavic Slovenija ne dela več, spodnjih majic tudi ne, da ne rečem marsikaterega živila. Ok. Post 2020, ravno mehka infrastruktura, intelekt, kolektivni intelekt bo pomemben za to, da bomo mi uspeli ta, bi rekel, velik premik v paradigmi, to že dolgo ponavljamo, v načinu upravljanja kmetijske politike, ki je čedalje bolj bo naša, lokalna zgodba, ampak vprašanje, a mi imamo mehko infrastrukturo, to je ta neka kolektivna inteligenca, razumevanje, kaj želimo, kako želimo in tako naprej, a to sploh imamo. Ker to kazalo, ki ga je Evropa naredila, je pač eno, da pridni šolarčki to kazalo lepo predelajo, da se skup držijo platnice pa strani, ta pametni pa tudi kaj preskoči. Zdaj vprašanje, a ni za to spet ključen moment, da bi mi nek razvojni preboj v glavah naredili. Mislim, da se zdaj vrste kar precej tudi čistile, in zelo fajn mi je bilo, ker je zdaj pa ministrica nova, ker verjetno je, vse ko pridejo novi ljudje na politično pozicijo, stari so vedno dobri, ampak bi bilo lahko boljše, kar je bilo s starimi, ampak zanimivo je slišati od teh voditeljev, nosilcev oblasti, da v bistvu želijo, pričakujejo v bistvu celo neke podsektorske pa avtogenerirane, se pravi, da sektor sam ali pa podsektor sam, da ima neke odgovore, kaj naj država z nami dela. In če tako razmislim, včeraj razmišljam, vse v bistvu mi nimamo, zdaj, da bi se jaz spomnil, pa bi rekel, kaj pa je, pa bom cenjega kolega zvone, kaj pa slovenski vinarski sektor tako v 3 vrsticah, kaj je naša, vemo mi to polnoči povedati, kaj želimo z vinarskim sektorjem, vemo povedati, kam želi sadjarstvo. Nimamo, mi smo malo v neki taki lušni, tisto, ko prvi deci vina spiješ, kad je tako fajna, ne vemo pa točno, kam bi šli. In verjetno je zdaj treba potisniti, ker država, jaz mislim, da to pravilno pričakovanje, da v bistvu prihaja bottom up, dajte vi povedati, kam hočete. Mi smo pa zdaj dolg časa bili v napačni, bi rekel, percepciji, da je država govorila, kaj pa vi hočete. Tako kot otroka 3-letnega kliče mama, prid gor, pa ga vprašam, zakaj moram priti gor, sem lačen ali me zebe. Otrok ne ve, zakaj mama njega gor kliče, ve pa, da mu povedala, da ga zebe ali pa da je lačen, otrok še mogoče ni lačen. Tudi v agraru bi mogli na ta način razmišljati, da sami odločimo, kam hočemo, ampak to je pa spet tisti temeljni izziv, intelekt, ljudje, ki smo, a vemo, a imamo željo, voljo v agraru. In nekako, bi rekel, ne rabo zdaj poveličevati teh strategij. Politiki to radi delajo, strategija, če ne vem kaj bi, bom pa naročil strategijo. V biznisu, v real life-u, tle se večinoma seveda združujete ljudje, ki se prehranjujete z biznisom, a ne s tem, da prodajate, pa mogoče je tak en nasvetič čist, bi rekel, nedolžen, da pa se pa naj vsaka branža poskuša skonsolidirati vsaj v tem, da se skupaj odločijo playerji med sabo, kam želijo, da grejo in ob tem seveda neko podporo države, ker agrar, proizvodna hrana je vedno zelo močno v vseh državah močno podpiran sektor, da se pač tudi to pri nas naredi, nek bottom-up approach, ne pa da bo zato nek dokumentič, ki mogoče bolj služi temu, da odkljukamo, kot pa da s tem kaj dosežemo. Tako da najlepša hvala
Pesniško je bilo danes, kar je fajna, ne, ampak veliko uspeha pa hvala za povabilo, ja, srečno.